Dobar dan, spoštovani gledalci, cene gledalke. A to že snemamo? Že snemamo, ker danes kuhamo nekaj za zeljem. Kaj, kako se reče te jedi? Jaz tega nikoli nisem razumel. Segedin, Filip. Segedin. Pa veš? Je, zakaj je fajn segedin? Za? Zdravljenje mačka, po novomu leto. To in za to... In za razstrupljanje. Tako, je. In zato se mi zdi fajn, da tisti, ki to gledate med prvimi, najprej želijo vam srečno in uspešno leto 2021, če ste pa v letu 2021, pa verjetno itak že pritožujete. Pa ste že srečni. Mislim, dvomam, da lahko v teh časih srečen, ampak dajmo reči, da ste. Mi gremo na vodno špico, potem pa skuhamo tale čudovit... Segedin. Jotosva. Ne, segedin. Dobro, ja, tole je oddaja, no Nastja, brez tega, še enkrat, kac. Torej, v oddaji Vesela žlica Nastja mene uči kuhat. Do zdaj smo imeli že več kot 15 epizod, še vedno ne znam kuhat, upam, da bom zdan se... A ne smeš tako reči, vedno reči, imam še možnosti za izboljšavo, nekaj sem se že naučil, ampak še nisem med profi kuhari. Res je, ker zdan sem sam prebravo lososa. Ja, in tudi torteline znaš na to valo in skuhat. In napreduješ, res. Ampak še vse en pa jajčke so najboljše na svetu. Jajčke so najboljše, gremo mi na segedin. Torej, Nastja. Torej, Filip, tvoja prva naloga je, da olupiš čebulo. Tule imaš deskico, nožek, olupiš čebulo in bomo obe čebule. Čebuli. Dobe čebuli, ja, hvala. In bomo kar tukaj noter bomo se sekljalajo. Ja. Hitreje, drugače pa čebulo narežemo na male koščke. Potem potrebujemo vam mogoče kar sestavine, vem, če pravih najdete tudi spodi pod receptom. Poleg dveh čebul, srednje velikih, oziroma malo manjših, potrebujemo še dva stroka česna, potem potrebujemo pol kile govedine, lahko tudi svinine, mi ne bomo danes delala z govedino. Drugače pa segedin je uradno, naj bi bilo svinsko meso in zelje. Ja, jaz me ne sam zelo kako ljubim čebulo. Pa da bo belo, no, da bomo lahko dala... A ne, torej še več. Odreš. Kot rečeno, napredujem še, je prostor za napredek. Potem poleg mesa potrebujemo še eno kilo kislega zelja, lovor, mleto papriko, sol, poper, olivno olje, pa eno žličko moke. To so vse sestavine, ki jih potrebujemo, naredimo najboljši segedin. Dobro bomo na olivnem olju prepražili čebulo, če jo bo Filipo uspelo olupiti. Malce dlje bo trajalo. Takole. Potem, ko bomo prepražili čebulo, bomo pa dodali še česen. Vmes takrat, ta čas, ko ti lupiš tole tvojo čebulo, jaz narezala še česen. Česen potrebujemo dva stroka, narežimo na male koščke, tudi česen narežimo, čebulo narežimo na male koščke. Če imate pa doma sesekljalnik, si jaz pomagam s tem sesekljalnikom, da ti hitro sesekljaj in ne rabiš nič rezati, pa še jokaš se ne potem zraven. Jokaš se samo, če lupiš čebulo in ne znaš in se potem žena začne dreti na te in potem jokaš. Kar se zna zgoditi v roku nekaj sekund. Filip, a veš odkot? O moj bog. Ne, v redu je, sicer si tu že odrezal ful veliko čebulo, je stran ponesel. Ampak, a ni v redu, zdaj vse je olupljeno. Ja, je olupljeno, daj še hitro drugo, no, čakamo te. Hitro drugo, ja, okej. Pa, veš, Nastja, jaz vedno, ko učiš ljudi, ti moraš govoriti v primerah in ti mi nisi dala zdaj ni česar, da bi se jaz znal to predstaviti. Okej, olupi čebulo tako, da bo še vse en krog. Ne, ampak kako, a torej bolj kot kiwi to lupim ali bolj kot mandarino? Kot mandarino. Aha. Ja, samo v lup gre stran, ne po čebule. Aha, no, zanimivo. Vidite, življenje je učenje, kot pravijo. Sicer pa glede segedina, takole vam bom rekel, ne. Osnovna sestavina je zelje. In kot je Nastja rekla, ni zelje, ampak je kislo zelje. In zdaj, da vam povem bar stvari o zelju in kislem zelju. Si se pripravil? Oh, Nastja, jaz to itak vem, pač iz glave. Jaz, če bi bil vlao, daj, lepo je biti milionar, bi jaz bil milionar. Tako se pa pač poročil, tako se pa poročil z milionarjem, pa ne rabim hora zna odajo. No, kakorkoli, to je bilo dejansko smešno, delno tudi res. In zdaj bi mi, torej segedin, fora je, da zelje je v bistvu ena izmed najstareje priznanih oziroma dokumentiranih zelenjav, ker naj bi v bistvu Kitajci že 6000 let pred našem štetjem gojil in to je v bistvu zelo zanimivo. Druga stvar pa je, da so Nastja v tej isti Kitajski oziroma v preteklosti verjeli, da zelje je ultimativna rešitev za plešavost. In so jo plešastim moškim dajali zato, da pač ne bi bili več plešasti. Posel se pa, ja, vse imaš zanj, imaš še kar nekaj las. In potem so se pa, kar se pa kislega zelja tiče, so ga pa nekako razvili... Treba glas govor.
super. So ga pa razvili, me peče, me naste, kaj sem to rezal jaz. So ga pa razvili Nizozemci, ki so v bistvu hodili na te svoje pomorske odprave in potem, ko so imeli neko prebavno bolezen, so dobili, ne vem, kako se je reče, ampak je bila neka resna stvar in so jedli to, so si nekako naredili kisto zelje, ker ima veliko nečesa, kar je pomagalo. Probiotik. Ja, kar je pomagalo pri uni bolezni in od takrat naprej je ogromno nekih bilo, je ogromno nekih dejstev, kaj, zakaj je kisto zelje dobro in ta dejstva me dejansko ne zanimajo, ker ima kisto zelje katastrofalen okus, zato ga ne je. In mi nadaljujemo zadajo, kaj se je tukaj zgodilo. Na tej strani bot, prosim, in narež tale česen na take velikosti primera, kot so te. Zelo dobro, daj mi tle malo več plasa, da malo več v kadru. Mislim, da si publika želi mene videti. Ne, jaz sem lepše namazala, danes, ki me Andreja tako lepo nalična. Super. Gremo dalje, ja. Evo, zdaj pa damo čebulo, ki smo se sekljali. Jaz vam res priporočam, če nimate si sekljali ga doma, da si ga nabavite, ker to je pa najbolj uporabna stvar, ki jo imam po mojo kuhni. Poleg moža. Najbolj uporabna je sekljalnik. In potem prepražimo te dve čebulce. Ko malo porumenita, bomo dodali še česen. O, zdaj sem jokala, šit, zdaj sem. Lej, Nastja, to ni nič takega. Če se pri filmih najokaš, vsaj v kuhni jokaš. Ona se pri nobenem filmu najoka. Pa zakaj se pri filmu jokaš? Ja, ker je romantičen zaključek bil. Recimo, zanj smo gledali en film, sta bila Sandra Bullock pa Hugh Grant. Tako lep zaključek, ona mrtvo hladno. Super, a že konc, v redu. Ja. Ne vem, pa ti romantični filmi mene spravljajo v njihov jok, no. Ja, tebe spravljam, jaz v jok, ko ne znam kuhati. Lej, tole sem naredil, si zadovoljna? Ja, zelo sem zadovoljna, tu bomo zdaj dodala, ko se tole porumeni, bom pa dodala še... Česen? Česen smo, zdaj ti malo govorili. Ja, ne, sej, veste, vedno je tako, da potem ona, ne, sej ve, ona podzavestno ve, da moram jaz čim več nastopa, čim več govoriti, da je polo daja bolj gledana, bolj sprejeta in da mogoče je danes končno čas, da bo je tisti... A, sem kaj razmazan, da poroč mi? Ne, tisti vič, o katera že celo leto 2020... No, gremo naprej. Zdaj pa še mene začel peč, jebem tiš, pa zakaj smo zdaj to v glavo odprla? O, nas je prosim nadaljuj zadajo. Medtem, ko se čebula praži, pa smo narezali tudi česen, narežemo še meso. Jaz sem vzela pol kile govedine, tako malo bolj puste. Narezala na, ne, a se vidi tom od blizu, če posnameš, na tak velike... na tak velike približno kose. Zdaj, če imate radi manjše kose, lahko na manjše, če imate večje kose, lahko na večje. To je vedno čisto po želji. No, zdaj, če so večje, se pač malo dlje kuha. Mi bomo danes kuhali... ker je govedina se malo kuha kot pa bi svinina, bomo kuhali to vse skupaj približno urcu pa pol. Drugač, ena alternativa je, da meso čim bolj mehko lahko kuhate tudi v ekonom loncu, če ga imate. Mi dva ga danes nimamo. Zdaj pa, ko je tole poremenilo, bomo dodala še česen. Evo, takole. Še pustimo, da malo. Potem pa dodamo meso. Men ga je že prej meso Mateja narezala, tudi da imamo že narezenega. Filip ga je narezal. Nisi ga ti narezal. Nisi ga. Ne, res ga nisem. Ok, tu imamo to, potem bom pa, poleg mesta se še pripravimo papriko v prahu, rdečo, poper, pa sol. In mimo grede, če se želite kuhati z nama, kot vsako oddajo, najdete sestavine tega čudovitega recepta spodaj v opisu tega videa, na katerem bomo mimo grede zelo vesela vaših komentarjev, idej in predvsem, da se subscribe-ate na Nastin kanal, ker je res dober subscribe at Malinca Nastja. Mi nadaljujemo z segerinom, sedaj se je dejansko v kislo zelje, dodalo meso. Ne, v čebulo, kislo zelje je tudi. No, torej, v meso, v čebulo se je dodala meso. Evo, zdaj počakamo, da meso čist malo porjavi, da spremeni barvo. Potem bomo pa dodali začimbe, katere sem nekak, vam nekak zaštela. Nekako porjavi, ker če greste na morje, kar se verjetno ne spomnite več, ker je bilo to toliko cajta nazaj, kaj? Evo, tako. Ja. Kake 2-3 minutke, no, toliko, da spremeni barvo. S tem, da to je res 2-3 minutke, to ni tako kot še 14 dni, še 14 dni, to je dejansko 2-3 minutke in je to. Ja. Viš, kaj boš pa ta čas naredil? Ne, naj uganem. Potem bova mogla tole meso zaliti z vodo. Ja. Vedno je fajn, da zalijemo meso z vročo vodo. Mhm. 3 deci vroče vode, denotr bova še malo segrela, da če je zmrzlo, lahko nam zakrkne in potem tako zelo mehko. Pač nekatere stvari morajo biti mehke, nekatere stvari morajo biti trde. Na dej nali vodo! Trde.
Daj, naj te možete pogovarjati s kamero, no? Pa sve se pogovarjam, če se ne morem, če ti neumnosti govoriš, pa sem pa zmedena. Ja. Evo, Tom, si že odposnel odblizu tole meso? Vedno. O, super. Tekle, drugač pa Segedin, a si že povedal, da izhaja iz Mađarske? Ja, mislim, to je neka teorija, ne? Ker v bistvu vse, glede teh zgodovinskih knjig pa hrane, pač ja, ne bi izhajal iz povedal, če to dosti. Bom se grela, še da bo res vroče. Aha. Ja, iz Mađarske, iz nekega mesta, ki je Šegeš ali nekaj podobnega, ki Segedin. Ampak Mađari se nekateri s tem ne strinajo in pravijo, da je to jed izumil nek pesnik, ki se tudi začne na S in da je zaradi tega Segedin. Javnost verjetno glede tega nikoli ne bo enotna, se pa obeta v letu 2021 referendum glede tega ter o tretjem tiru istočasno. Zdaj pa to sem šla povedati. Segedin je... Ful dober tudi pogret, lahko ga date, večkrat ga pogrete boljši, je? Ja, res. Ker spuh še nisi nikoli jedel. A če piše bar zapiskih za vdajo. Ja, in zato je res fajno, če si ga naredite v teh dneh, a bo kjerih kot dneh, pa ga pol v naslednjih dneh še. A lahko jaz skipujem do konca, brez da ti nekaj uspravljajo. Ja, ne, danes ima sam dar govora, kar na zelo se brojčam. Res imaš, tišina. Ja. Teda ga lahko v bistvu segrijete, hranite v hladilniku, lahko jaz v skrinjo in ga v bistvu potem... Vdalite, se grejete in ga imate pač za večkrat. Tako da ga nas skupaj za celo skledo, imate za več obroko, kot priprava za naprej. Drugač pa zraven, pa super paše, kak svež kruh, kak pire krompir, kaj takega. Mi da bomo dan sjedla krasanga. In bomo nič dodajala zraven, mislim, da bomo kuhala pire krompirja. Kaj pa, če bi lahko jaz sam to jedu, pa to damo kot prilogo. A pa je to še vedno mito se grejete. Ne, zdaj bomo pa dodali začimbe, torej. Dodamo papriko v prahu, tako eno žličko približno. Sedaj, kot vidite, to ni zelena paprika v prahu, ampak rdeča, če se slučajno sprašujete. Potem dodamo eno žličko soli. Himalajska sol, za libido. Takle, eno žličko. Mislim in za solnost. Jedi. Paprike, lahko dodamo dve žličke, če imate radi, da me smo več dodali. Mast, ja. Jedem tole porablja, da ne bo ostalo, če ne ostane. Dobro. Potem pa dodamo še poper. Poper. Tudi tak. Joja, a to žličke. A to veš, kako Črnogorci lovijo zajca? Ne. Ker je vezano s poprom, le, pač, ker što si je, ne? Ker zajc, ne, beži, ne, in ga probaš ti s kamnom zadeti, ga je zelo težko zadeti, ne, ker je pač hiter. Ja. Zato Črnogorc vzame kamen in da gor na kamen poper. In potem vrže ta kamen v zajca. Itak ve, da ga nov zadev. Ampak ta kamen pol pade zraven zajca. In zajci začne. In zajc gre do kamna, ja. Povoha kamen, ker je gor poper. Ja. In pol kihne iz glavo not v kamen in bum. Ne? A to ne bi kao vid? Ja. Me se svoj ne zdi smešno. Ja, ker nisi razumela. Ampak v redu, ne. To. Boljš, da jih res ne praviš. V letu 2021 bo boljš. Ja, v glavnem, zdaj smo začinili naš segedin in zdaj dodamo 3 deci vroče vode. Jaz sem nekaj malo zavrela. Tako. Prelijemo. Pom, pridi posneti tole brozgo, da jo všeč ti bo. Potem pa dodamo še 2 lovorjeva lista. Jaz sem domača. Ja. Iz Primorske od tašče je prinesla. Evo. Kjer je tašče? A je moje, aha. Ne, tvoje, moje tašče. Pa je mama, če je moja tašča, cepec. Kaj lovorjeva niste brnesla? Zelo lepo. Pa so zastrupljeni. Boži mi tako, boš probo. Ja, Ogledam to, zdaj pa to pokrijemo in pustimo na nekom srednjem ognju 20 minut. Potem, po 20 minutah bomo pa dodali mi še zraven zelje, ki ga boš pa lahko... ki ga bomo pa oprali. Mislim, zdaj odvisno, če imate radi ful, ga niti ne rabite oprati, če imate radi neko srednjo kislost, ga lahko malo perete, če pa nimate radi kislo, ga pa lahko ful sperete, tako da bo v bistvu imel čisto. V bistvu, bolj ga sperete, manj bo kislo. To je point, ja. Tako da se vidimo potem čez 20 minut. Mi smo nazaj, 20 minut je mimo, tale nas segedin zelo diši. Zdaj pa naša naloga, da po 20 minutah dodamo zraven še zelje. Jaz sem ga samo enkrat sprala, 1 kg kislega zelja. Zdaj ga bom dodala noter v že skuhano meso. Takle. Evo, malo premešamo. Potem bomo pa sam dolili vode, malo vode, to da bo prekrito zelje
z vodo. Takle malo še premešamo prej in potem bomo na malem ognju to kuhali eno uro. Diši že ful. Takle, jem tole z vročo vodo prelila. Takle. Evo, to, da je v bistvu zelje pokrito z vodo. Se lepo vidi takle, če postavimo malo bliže. In potem samo pokrijemo in pustimo na malem ognju eno uro. Takole. To je to, se vidimo čez eno uro. Evo, ena ura je mimo, midva smo nazaj. Tale segedin zgleda odlično, diši še boljš. I beg to differ. Jaz predlagam, da mi to zaključimo in sicer na način, da Nastja to poje in končamo oddajo. Ona da sama sebe oceno, svet je lep. Ne, edini način, kar še moramo narediti zadnja faza je, da eno žličko moke, ki je krpirino belo, zmešamo z en deci vode, zalijemo in za, da je tukaj en deci vroče vode, prosim. Ne mrzlo rabim, da se ne bo vrda, da je krpost. Ste videli, kako hitro sem naredil. Tam, ne. Eno žlico moke. Zmešamo z en deci mrzle vode in potem bomo dali v... Zmrzovanje? Ne. Kaba. In potem bomo dali noter v segedin, da je ogen močno in sem pustili, da se zgosti minutka, dve. Potem pa segedin gotov in potem lahko gremo v poskušanje. To je najljubši del. Zanimivo. Se že veseliš? Ja. I'm so excited. Ejo. Je bila pesem včasih, jaz pa nisem. Ja, si, Filip. Ja, veš, če bi se ti prepričal zdaj v tekom te ene ure, ko si čakal, da bo to kuhano, če bi se ti govoril, tale segedin mi bo vrhunski, vrhunski bo. Mamen korona vid zate. Ne. Ne očem, da mi vico še praviš, ko se reči, da bo caj. Ne, se v bistvu je bila taka satira. Ker v bistvu je to prva situacija, kjer si želim, da bi imel COVID. Ker pol ne bi vohal. No, kakorkoli. Pustimo zdaj to. Torej, imamo segedin, ki se zdaj zgostuje. Tom, boš prišel posneti tole zmes. Takle. A ste obstala brez besed. Zato, ko boš pol zelo, ko ima končala tako kurca. Zdaj se bo predstavljaš, ne? Waiter, si rega tako besedo. Hotla je reči, ona mi vedno rada da konstruktivno kritiko. Pustimo zdaj to, da se dere, ko mi da konstruktivno kritiko, ampak recimo. Tole bom zdaj... Veste kaj, tiste dve osebi, ki tole gledate in sta na moji strani, dajte bro samo komentar zapisati, Filip, vic je bil zelo smešen. Vstajen boš s Torej, kaj, kako lahko jaz pomagam? Ne morš. Ne mora. Tole bomo dali zdaj, da zavremamo za minutko to, da se malo zgosti in potem imamo kuhano. Zdaj boš ena tako dve velike zajemalki, da boš mogel pojesti. Probat, na meni je probat v veseli žlici, ne pojest. Pojest mora to, kar je lačen. Jaz pa itak hujšam in ne smem. Ja, to je idealno za hujšanje. Ne, idealno za hujšanje je, če ne ješ, ker pa si v večjem kaloričnem deficitu. Ja, ampak če, ko ješ, ko nekaj moraš jest, ja. Ne, če hočeš zdravo hujšati, ja. Je pa zelo idealna izbira, ne? Da boš, bo ima tole zelo krmizo. Ti nekaj sem... Minutko pustiva in potem... Nekaj me glava boli, jaz moram. Ne, kar počaki. Rože si mi prinesel, a lahko prosim ne jem segedine. Ne, jedel bo segedin. Veš pa, hvala za rože, no. Res si prijazen. Evo, takle. Von me je zadel. Borti, no. Evo, pa ne zgleda fajn. Ne. Men pa zgleda vrhunsko. To je idealno, lej, za po novem letu, za mačka, za razstrupljanje, ko se nažreš decembra. To je to. Ne bi še nič druga. Super. Za hujšanje. Super. Za tebe, Filip. Enkrat se všitek mogu navadi take stvari jaz. Res, ja. Vem. Evo, jaz mislim, da smo gotovi. Ugasnem, Filip, si želačen. Jaz bom kar nadevala. Ne bi se tega razočaran, Filip. Vse si vedo, kaj bom ti dala malo več mesa, prav? A okej. Okay. Me da samo jedno meso, ki ima malo zelja gor. Sam to nared, prosim. Tak ti da. Epa, kje ti živiš? Lej, koliko mesa sem ti dala. Ljuba duša, Uglej. Pa to je nevaj. Jaz ti bom pa dala več zelja, pa manj mesa. In kaj si zdaj tako razočaran, Filip, no? Morš to za zdravje in za hušanje. Evo, lej, koliko malo sem ti dala, poglej. Poglej, koliko malo sem ti dala. Ja.
Sploh ne vidim, ker je to malo. Evo, zdaj probi. Saj meso, meso. Ne, meso bom probal, meso. Torej, dajmo tole probati, na meni daje na koncu je, da ocenimo stvari od 1 do 10. Kaj? Žan si ti ocenjeval. Jaz bist, na meni daje, da na koncu jaz ocenim, kak je Filip skuhal drugače. Ampak danes bo izjemoma dala oceno samo mojim vicam in ocena je nezadostno ena. Odlično, super. Najlepša, hvala. A vroče. Vroče pa. O, ja, ampak bom, lej, bom izpoštovan, do tega bom vzel enega tazga, ki imamo vzelja. Pa kaj je? Slabša stvar, ka zelje je sam fišov. Da, ful je dobro, meni je všeč. To bi lahko bil nek citat moj. Filip Pesek. Un. Pa je Filip Pesek. Ja. Čakaj, meso bom še pa probala, da vidim, če je dovolj mehko. Jaz se vrečam, ni štos ne, ker zdaj marsikdo reče... Saj, če bi pa vegel pire krompir, zraven bi pa jedel to. Ne, ker marsikdo, ki zdaj to gleda, se reče, joj, če bi jaz imela ali pa imel tazga sina, ki je Filip, to bi bilo pa... To bi grozno. To bi bilo nič pa, ne je. Nič ne je, ampak vi morate vedeti, da ta Filip, ok, ne, ker... Veste, zakaj pa moja mama je to, ne? Ker je Bog ustvarjal mene, je rekel, ok, sem pa malo preveč perfektno ga naredil, da imamo vsaj eno pomanjkljivost, ne? Ne, probi to meso. In sem je pa... Pač, ne? A meso je v redu, ne? Ker malo kus po meso. Sam sem pa občutil prej... Malo zelja. No. Ne, v glavnem, v meni je ful fajn. Jaz bi dala tem receptu oceno 9. Jaz tudi. Čudovito. Manjka samo še zraven kak pire krompir ali pa svež kruh, pa bi bilo idealno. Zelo je dobro. Meso tudi glih prav mehko. To je to. Zdaj pa lahko gremo novo leto praznovati. Po novo leto pa tole. Prvega bomo tole jedla. Srečno, zdravo, veselo. In se gledamo še naprej. V prihajajočem letu. Gledajte se subscribe-at, ne? To na kanal Malinca Nastja. Spore. Ajde. Čau. Ajde.